Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija Jaz. No, tokrat smo se odločili, da bomo za vas malo pogledali v to naše zdravstvo, ki je nekako zelo aktualno v teh po novoletnem času in da bi nekako si olajšali ta pogled oziroma malo pogledali, kaj se dogaja z našim zdravstvom, pa smo v studiju povabili zdravnika, magistra hitne in intenzivne medicine, gospoda Sebastijana Piberla, specialista urgentne medicine in specialista splošne medicine. Gospod Piberl, lepo pozdravljeni v našem studiju. Lep pozdrav še enkrat. Hvala za povabilo. Maja leta 2021 sva imela glede korone en zanimivi intervju, ki si ga je pogledalo ogromno ljudi, mislim, da samo prek spletnih oziroma socialnih omrežij več kot 100 000. Pa morda, kakšno je bilo vaše življenje po objavi tistega intervjuja takrat? Najprej lep pozdrav vsem gledalcem. Hvala za povabilo še enkrat. Odgovor na vprašanje, življenje po dnevu D, bom rekel, je postalo, bom rekel, zelo zanimivo, tako zelo komplicirano v smislu, da si nisem mislil, da se lahko to pri nas zgodi, da človek govori stvari v svojem imenu z namenom ljudem podati dodatne informacije, kot tako že, ali jih vsaj usmeri, da se lahko sami odločijo za neke stvari. Sveda sem bil takoj prijavljen na zdravniško zbornico, ne z enim, ampak z večjim primeri, kup očitkov, demantijev, grožen, ne. Tako da, ko sem enkrat prišel na pumpo, na bencinsko črpalko, skratka mi sreča en znanec, gledaj, prej, pa ti, je rekel, pa ti si še živ, a te še niso umorili. Ampak je tako luškano rekel, ne, ampak je tako odzaj, tako malo, tako šla buba po glavi, sem rekel, opa, torej se stvari dogajajo in stvari so se res dogajale. Ja, bil sem deležen, grožen, takšen, drugačen, se pravim, ta prijava iz strani zbornice, oziroma pač, tudi ko postane človek človeku volk, ko me je prijavil eden, bom rekel, po stroki kolega. In potem, kaj te stani, pač ti se moraš braniti, ne, danes ti lahko vse očita in potem, kaj moraš ti dokazovati, da je to drugače, kar je malo čudno, ne, ker v medicinskem svetu, oziroma pač, če smo že zdravniki kot tak, po tisti zaprisegi, bom rekel, tej Hipokratovi zaprisegi, da smo zdravniki vseeno bratje, brati po stroki, da če karkoli si imamo zapovedati, ne, se ve, kako se z bratom pogovarjaš. Ne. Če ti kaj ne paši, greš do njega, mu rečeš, le, tak je, se ne strinjam, lahko si videl kot brata tudi stepe, ampak ko grema ven, se ve, to ostane. To so stvari, ki se ne tiče ljudi. Zakaj? Ker smo bili ravno šolani za to, da ljudem pomagamo, da ljudi učimo, da prosvetljujemo ljudi konc koncev. Ne. Danes se vidi, da so stvari tako zelo deteriorirale. Včasih je bila medicina kot stroka nad vsem. Danes pa se v medicino meša vsak že v medicini vse ve. Jaz več zdravnikov v življenju nisem videl, ko v zadnjih 2 letih, tako da so bile tudi zgodbe, ko sem skoraj molknil, se rekel, wow, sedim sami profesori, ko so vsi imeli drugi več povedati o vedenju pa znanje o medicini, ko pa jaz pa recimo zdravniki, ki smo tam bili. Tako da zelo luškano, tako zelo luškano obdobje. Ne. Sem pa vesel, da v vsem tem času, bom rekel, obstajajo tudi ljudje, kolegi, znanci, ko se videvamo, pa to vsi z različnih poklicev, ampak ko se dobimo tam, se pogovarjamo o vsem drugem, ne potem, kaj kdo dela. Nobenemu ne soli pameti ali pa modruje kot tako, ampak res se srečamo kot ljudje, vsakega spoštujemo, kaj kdo dela. Vesel, bom rekel, jaz osebno sem vesel, da takih ljudi spoznavam, ker delajo nekaj, kar ne delam jaz in sem vesel, če mi kaj povejo, poslušam z velikimi ušesi, zakaj, ker sem nadogradil svoje znanje. Ne. Mi pa na kraj pameti ne pride, da bi šel nekoga učiti. Ne. Čisto tak. Skratka, je bilo fajn. Ni bilo fajn, bom rekel, nazaj pravim tu fajn, nekaj sem tu, ampak ni pa fajn, to so zelo veliki psihični pritiski, ob vsem tem, ne smem pozaviti, da vsi verjetno ste tudi vi doživeli kakve take pozobne zgodbe, je pa treba v osnovnem življenju vseeno funkcionirati. Ne? Vseeno funkcionirati. Namen vsega bil ljudem, tako se nekaj podati, pač še drug pogled na te stvari, da bi ljudem odprli
tisto radovednost, da bi začeli sami brati, iskati, kaj se sploh dogaja. Nobenega nikoli nismo prepričevali, tako tudi zdaj govorim v svojem imenu, v nobenem imenu, nobene institucije, nobenega nič ne prepričujem, ampak se pogovarjam, ker mi je bilo tudi to očitano. Ne? In zdaj vidim, sem videl, da so ljudje začeli zelo osko, tunelsko, jaz prejmo tem lasersko razmišljati, ne? Da če ne poveš, potem oni kar rečejo, da si to rekel. Skratka, bil je namen tega, da da ljudi čuje, da se lahko sami odločijo. Nobenega nismo pripričevali kontra, niti za. Večkrat sem bil vprašan, kaj zdaj ljudje nekako so se cepili, kaj jaz mislim o tem. Vsega, gledajte, ljudje, ki so stari več kot 18 let, so polnoletni po slovenski zakonodaji, lahko naredijo, kaj hočejo. Ampak so oni imeli, ti ljudje, prave informacije, ali so imeli samo tisto enofazno informiranje, ko so nekako prišli pod neko propagando. In enostavno niso imeli druge izbire, kot so se pač odločili. Gledajte, tako veliko, ne? To je vedno diskusija, kaj se lahko človek izbere, kaj si lahko, v kaj si prisiljen, v kaj nisi prisiljen. Ne? Moram pa vedeti, da je ta sistem, ki se je zagnal, pa ni to zaraslo na glavah, bom rekel, nas Slovencev, ampak je bila to globalna zgodba, kjer so, bom rekel, zelo dobro pripravili ta sistem informiranja, rečem temu tako, kjer je že šlo v taki rekel, psihologija ljudi je bila zelo dobro naštudirana. Ne? Tudi ljudi, ki se ne bi cepili, ki so imeli drugo mnenje, ali pa ki so bili tak na vagi, bi, ne bi, ne vem, kaj ne naredim, so enostavno sistem bil tak zaokrožen, da niso mogli delati osnovnih stvari, če se ne bi cepili. Ne? In se pa če ni cepili zaradi tega, tak zdaj lahko se pogovarjamo za nazaj to obdobje, ki je bilo, ne? Da je dosti ljudi bilo pač primorano v to zaradi nekih stvari, vse, razumem vse, nobenega ne obsojam, nobenega ne kritiziram. Zdaj pač kaj poskušamo, pa bomo dali poskušali tem ljudem pomagati. Ne? Sveda so bili eni vidijo, da so bili zavedeni, drugi so pripričani. Ne vedete, obstaja ena tehnika v psihologiji, ki so jo zelo razdelali, ta, o kateri ste tudi večkrat tu govorili. Ne, ste imeli super strokovnjaki, ki so iz svojega oska področja povedali stvari oziroma jih razložili. Ne, to je to NLP, neurolingvistično programiranje. Ne. To, psihologi so točno razdelali pa vejo, kak priti človeku v podzavest z točno določenimi stavki, da kljub temu, to se včasih dela pod hipnozo, pa so mogli biti okoliščine take. Ne. Zdaj pa so se okoliščine kot tak ustvarili oziroma naštudirali so stavke, kjer ljudem prideš v podzavest, pa jim implantiraš stavek, predvsem strah, ki gre v tistem trenutku, ko si rekel, mimo vseh racionalnih barijer, ki jih imamo sicer v gledanju tega logičnega razmišljanja, pretehtavanja informacij. Ne? Ti pa čuvajte druge naslednjih 14 dni ključnih. Vim, eni par takih stavk ljudi, ki se ukvarjajo s tem, pa psihologi so tudi večkrat povedali o teh stvarih. Ne? In to ima v bistvu za posledico ravno tega, da so ljudje postali prestrašeni. Ne? Ogromno ljudem, predvsem mladini, so ukradli, ali pa je bilo ukradeno, tako rekel, kar nekaj let življenja. Ne. Sebi se še na to vrnila, ampak morda, če bi zaključila zgodbo s to vašo obtožbo na zdravniški zbornici, kako se je potem zadeva nekako razpletla? Torej, na osnovi tistega najenega intervjuja so vas nekako obtožili, bili ste potem na tem, mislim, na razsodišču zdravniške zbornice, pa morda, če za gledalke in gledalce malo poveste, kako dolgo je to trajalo in kako se je ne nazadnje tudi to razpletlo? Ja, to se je vleklo od, bom rekel, kakih mesec po tistem, ko sem imela intervju, kjer sem dobil to obtožnico, kjer je bilo cel kup obtožb, potem moraš ti kot obtoženi, seveda, se braniš, ne? Moraš nekaj povedati, ker če ne si avtomatsko, ti kar rečejo, ne, se smo vedeli. Skratka, so dobili na 50 straneh ali na 47 straneh v bistvu dokaze, iz česa temelijo te zgodbe, stvari so bile vzete iz najnega intervjuja, iz konteksta, ne, ker na televiziji recimo se snema danes lahko ti na sekundo, na desetinko sekunde, ne, nastaviš pa ustaviš pa rečeš, ja to je rekel, ne, ampak ko smo šli potem gledati tudi z odvetnikom te stvari, kako se je prišlo te izjave, ne, sve je bilo vse iztrgano iz konteksta. No, v glavnem, stvar se je potem končala tako, da je vrhovni tožilec zbornice vse, bom rekel da je, da vseeno živimo v demokratični državi. Ne? In to je bilo tudi v bistvu zgodba tega, da vsak lahko pove, kar je njegovo osebno mnenje. Ne? To, kar sem skozi zvil, ne moremo ljudem preprečevati, da v demokraciji ali pa v demokratičnem društvu niti ne smejo povedati stvari, ker je to absolutna diktatura. Ne? In da je bilo to v bistvu dejansko povedano v mojem imenu, da ni bilo to v imenu nobene inštitucije, nisem nobenega
črnil ali pluval ali pa blatil ali pa kakorkoli v to negativno stran delal in da če sem komorkoli za tem intervjujem delal sramoto, to kar mi je bilo očitano, ne, da sem potem to edino sam sebi. Ne. Tako da sem bil vesel, ker sploh ni bila zgodba to, kaj smo se pogovarjali, to, kaj smo govorili, to, kaj je bila, bom rekel, znanost, bom rekel, so, če ne smem še danes reči, da so dobitniki Nobelovih nagrad res znanstveniki, pa da od, iz takih virov črpamo informacije, sem že takrat nekaj, da je to brez veze, pol se nijemo kaj pogovarjati, ne, pol je to, bi bil to odraz ene zgodbe, kam smo zdrsnili v tem mentalnem svetu, da se stvari zaključile, no. Da še vseeno obvladal tisti ZKP, ne. To je zdrava kmečka pamet. Ne. Koliko recimo stanovskih kolegov, zdravnikov, ki bi po prepričanju se tudi povedali svoje mnenje, ki je malo drugačno od te, bom rekel, ki je bila ta uradna, ampak se nekako niso upali izpostaviti, ker so se nekako bali teh posledic, ki so se ne nazadnje tudi vam zgodili? Ker mora biti previdna, kaj rečeva. Ne bom točnih številk, ampak jih je kar nekaj. No, kaj to je tisti film, Moj ata socialistični klub, ne? Ko on je pove. Ne? Torej, res, da živimo v svobodi, ne? Ampak treba pa samo paziti, kaj povem, kaj te lahko zapravijo. Ja, tak je. Ne? To so te izjave so pogojevali, seveda so imeli pogojeno za službami, so bili to deležni odločnih pritiskov in so bili pač, niso... Ja, so kje povedali, zakaj, kak recimo to in ko so ljudje povejo, ljudje pa vseeno govorijo. Ne? Ti ne moreš neke stvari suprimirati, pa je toliko potlačiti, ker ljudje vsega prej začnejo govoriti stvari. Tako je bilo kar nekaj kolega v bistvu, ki se niso strinjali ali pa s tem niso pa niti propagirali, tako bom rekel, so se uspeli vsaj postaviti na tako neutralno pozicijo, da so pač lahko živeli normalno dalje. Ne? Če gremo sedaj malo naprej, neka ta tema, ki je v teh dneh, že pred novim letom, pa po novem letu, kaj se tiče zdravstva, je seveda ta napovedana stavka, ampak preden bi se nekako same stavke lotila, bi pa vseeno bi nekako prosil vaš pogled na to, kako vi gledate, ne? Kakšen dostop imamo pacijenti do zdravstvenih storitev danes? Dostop oziroma nedostop? Super provokativno vprašanje. Tak, zdaj bom govoril skozi oči uporabnika sistema, ne kot nekoga, ki je včasih delal na drugi strani. Ne? Skratka, to, kaj vidimo danes, to, kaj se danes dogaja, pa zdaj že boljše, kot je bilo v teh letih. Ne? Saj so že zdravniki, ki spremajo, lahko ljudje fizično pridejo do zdravnika, da ga dejansko tudi fizično pogledajo. Ne? Ni še to vse splošna zgodba, koliko imam informacije, oziroma koliko ljudje govorijo, bom rekel tak, kaj ljudje poročajo, kaj se jim dogaja. Meni osebno se zdi, da dostopnost niti približno taka, kot je bila. Ne? Bom rekel, tu v tem primeru moram zdaj pa tudi pohvaliti, bom rekel, ker se ogromno del dela se zgrna na medicinske sestre, ki so jih dali kot en vmesni filter, recimo danes vedete, da vi če hočete k zdravniku, morate najprej poklicati po telefonu, se najaviti, zdravnika skoraj več ne morate dobiti na telefon, če gledate rednim putem, ampak se tam pogovarjate sestra. Ta sestra je v bistvu en taki vmesnik med zdravnikom pa med pacijentom, na njo se vse zgrinja. Ene imajo včasih v zdravstvenih domovih celo več linij morajo odgovarjati pa dajati na svete, kako pa kaj. Niso krive, ne? Moramo vedeti mi, da oni niso nekdo, ki je decision maker, ne? Decision maker so zdravniki. Ne? Ti so pa kar tak potisnili velik del dela na njih, da oni ne komunicirajo z pacijenti. To, ko ste vprašali, kaj se bodo začeli zdaj dogajati, ne, da lahko pridete do zdravnika preko maila. Preko maila. Ne. Temu smo včasih rekli... Tebe to zdaj, podobno, te zdravniki obravnavajo, gledajo pacijente preko maila. Preko maila, ja. Spravi, tekstovno. Tako. Pa to sploh... Kaj ima to veze s strokom? Stroko ima veze to, da odgovarjate na čisto visoko specifično vprašanje, ki so vezane na vaše zdravje. Ne. Je pa to absolutno to en segment telemedicine, rečeva temu tak, ne, telemedicin, pa sem jaz bom rekel zelo pristaš uvedbe high-teka v medicino kot tako, ne, samo ne na tak način, ne,
Ker še vedno mislim, da ne mislim, ampak tako tudi eni ljudje smo socialno bitje, neko priješ v kontakt z osebo, je to čisto drugače, kot pa da smo da komunicira preko maila, preko ekrana, kar se seveda da, ko ti poznaš, zdaj se bom omejil na te izbrane zdravnike, na splošno, na nivo splošne medicine kot take, ti lahko to delaš, ko ti pacijente poznaš, ko imaš že nekaj časa, ko je tvoj pacijent, ko veš točno, kaj se mu lahko zgodi, v kakvem okolju živi, pa da me ne bo spet narobe razumeli. Ne? To je multifaktorialna zgodba. Tak, na kratko, zdaj nekaj nekdo nekoga zamenjuje v neki ambulanti, pa se zdravila prepisujejo preko tega. To je, glede na to, kaj sem jaz doživel, kaj so mene vse tožili, vse zdaj to, kaj vam govorim, je to vse osnova za kaznivo dejanje. Ti moš pacijentu reči, ga ti nisi videl. Ne? Če bi jaz bil tak, ko kolegi, ki so dali ovadbe proti meni, vam povem, da bi lahko zasipal zbornico z temi tožbami pa z nepravilnim delom kot takim, tak, da bi se zbornica naslednji 10 let ukvarjala samo z temi ljudmi, samo s temi zdravniki, kak pa kaj deluje. Skratka, telemedicina ja, ampak ne na tak način, ki se izvaja. Ne? Drugi problem pri telemedicini je varstvo podatkov. Jaz sem pred leti na enem kongresu postavil vprašanje ravno na temo te telemedicine, ampak čisto high-tech medicine, bom rekel, danes ste slišali, oziroma ogromno ljudi je že slišal za tega profesora Hararija, kot tak, ne, ki je govoril o human hackingu pa to. Ne. Human hacking pomeni, danes se na ljudi lahko gleda kot na vrečo informacij. Ne. Jaz vas konc koncev niti ne rabim, pa lahko o vas, o vašem stanju zvem vse, ker nam danes to tehnologija omogoča. Ne. To je res. In teh, kaj je problem tega, da je to stvar za ljudi, ki imajo visoko moralno-etične norme. Nekaj tako vas... In to je ta human hacking. Human hacking bi pomenil vdor v vaš informacijski sistem kot človeka, brez da vas karkoli vpraša. To se danes da. To se danes tudi dela. Ne? Zakaj osebni zdravniki pošiljajo pacijente direktno urgenco? No, to je bila ena od stvari, ki je bila meni očitana, pa je še vedno odprta na sodišču, s tem, da oni danes pacijenta niti ne vidijo. Ne? Meni je bilo očitno, ker sem videl pacijenta, pa ker sem ocenil, da od tam, ko je prišel, bo prej prišel on v bolnico, tako kot je bil, ko pa to, da ga mi prelagamo v avto, pa ga vozimo v bolnico, bo on hitreje s svojimi težavami, ki niso bile tak, bom rekel, bo prej v bolnici, bo prej obravnavan, ker na koncu bo tako končal v bolnici, kar je bilo tudi povedano pacijentu. Ne? Ampak vedete, ko vas sodi nekdo, ki nikoli ni delal na urgenci, pa vas sodi o tem, pa ti govori, kaj si ti naredil, ne moramo, jaz tudi električarje ne sodim v njegovem delu, ne, jaz pridem pa rečem, gledajte, radim tu toliko tak vatne žarnice, on ve, kaki kabel bo potegnil, ne, jaz se ne spuščam v njega, v to jaz hočem, da žarnica dela in rečem, on ve se, on se šola za te stvari, ne. Danes pa, ko vsi, ki se niso šolali, ki po izobrazbi, bomo rekel, niso, ali pa po specialnosti, niti niso v vašem rangu, komentirajo vaše delo, ne, smo tam. Skratka, zakaj jih pošiljajo na urgence, je bilo vprašanje. Ne? Zato, ker verjetno ocenijo, da to, kaj imajo, oni v ambulanti ne bojo mogli rešiti, pa jih pošljajo tja, ker je, bom rekel, nabor diagnostičnih metod dosti večji, ko vi prijete na urgenco, ki je danes urgenca, je pač en del bolnišnice, ne? Oziroma pač bolnišničnega stafa, del pa imajo zdravstveni domovi, in da bojo pač oni deležni tam vsega, da ga bo lahko da poslali na rengen, pa razširjen laboratorij in. In oni to ocenijo, reče, gledajte, tam bote dobili to, mi tukaj tega sploh, ali pa si mislijo, tega sploh ne bomo mogli tu pacijentom narediti, naj gre na urgenco, istočasno pa si oddelal zgodbo v izredno kratkem času, pa rečeš, gledajte, sve smo poslali na urgenco, jaz sem svoje naredil. Čakalnice so pa prazne. Čakalnice, bo neko tako to okrog praznih čakalnic, ne, to tak je lahko tudi tako zelo provokativno vprašanje. Ne, čakalnice so lahko prazni, pa lahko vsi delajo. To smo mi dokazali, oziroma tak je tudi bilo, ko sem še delal v prejšnji zdravstveni ustanovi. Res, da smo rabili leto pa pol, da smo ljudi navadili, da so čakalnice prazne, ampak je vsako zdravnika pa delal svojega pacijenta. Namreč, kaj je bil namen, če imaš dobro organizacijo dela? Ne, včasih so bili čakalnice, mesto druženja. Ne, mesto druženja, pa so prišli vsi, ko niso imeli kaj delati, nekdo, ki je šel v mesto, nekdo, ki je šel v cerkev, ki je šel k maši, pa je zdravši prišel k zdravniku in seveda to so vse nenapovedani pacijenti, so se tam dobili in potem so izmenjevali zgodbe, viruse, bolezni kot tak, ne, da so se temu izognili, se je uvedla čakalna vrsta, so bili naročeni, ampak so bili na vrsta. Ja, pa jaz ne govorim, da je to zadevo organizirano, dobro. Jaz to govorim, da se pacijentu frešijo, in jih pošljajo na urgenco. Pa je spoh urgenca namenjena sprejemanju tovrstnih pacijentov? Čem je urgenca spoh namenjena?
Gledajte, urgenca ni namenjena temu, ne, v taki obliki, točno to, da se zdaj koristi. Ne, in ti kolegi, ki delajo na urgencah, od medicinskih sester, kompletnega osebja, zdravnikov, tako so tam dejansko, bom rekel, obremenjeni. Ne, namreč kaj, ko nekomu rečeš, ti boš delal na urgenci, se to ve. Urgenca ima točno določene parametre, tu ni, bom rekel, za ena proti približno. Ne. Je pa urgenca tudi zadnja vrsta obrambe pred tem, ali bo pacijent šel domov, ali bo pa šel v bolnico. Ne. Urgenca je bila v osnovi namenjena, ko smo to pred 23 leti začeli postaviti ta sistem urgence, da se res pomaga v urgentnih slučajih s tem, da se razbremeni zdravnike, specialiste splošne medicine, te izbrane zdravnike, za primeri, ki jih oni ne morejo rešiti, da jih pošljajo ali pa pokličajo, pa pridemo po njih v ambulanto, pa jih peljemo v bolnico, pa jih rešimo na urgenci. Ravno zaradi tega nabora večjega nabora diagnostičnih metod. Zdaj pa je urgenca postala kot od neko odlagališče, idite vsi tja, se oni pa to morajo narediti, oni pa ne morejo kar tak reči, ne. In to je res, oni ne morejo kar tak reči, vi ste z domov, vam nič ni. Ne, ko sem kaj v bolnici, je to drugačen svet, kot pa recimo v ambulantah. Ne. In oni na urgenci so namenjeni temu, da rešujejo samo urgentne primere. Urgentne pomeni akutno ogroženo stanje, stanje, ki lahko v kratkem času, ki ga tudi nikoli ni bilo definirano, kaj je to kratki čas, v začetku lahko pride do eklatantnega poslabšanja zdravstvenega stanja, vse ostalo pa, bom rekel, pa ni več urgentno. Ne. Je lahko nujno, je lahko, je treba hitro rešiti, ni pa to urgentno. Ne. In danes, če bili vidjeli v bolnico, se je uvedla taka skala, čakalna skala v barni skali v petih barvah, pa imajo tudi pacienti napisano, koliko je čakalna doba za posamezno barvo. Ne. In to je namenjeno, ko vidiš ti tablo, takrat, ko smo to delali, ne, če bi ti htel nekom povedati, koliko bi vam mogel dati listek. Vi, ko prijete, se javite na nekem oknicu, tisti dela triažo, ne, in tisti bi vam mogla dati, bi mogla imeti tak serije tistih petih barnih trakecov, pa vam dala liste, kakorkoli, karkoli ste vi povedali, da vse vi kot pacijent vete, kako dolgo te čakali. Ne, dobite ne, zelen listek, gledajte pogledati, uf, ja vam čakal pa 240 minut, recimo, ok, imaš nekaj. Ne. Danes pa ti, če greš pogledati na urgenco, seveda delajo vsi, pacijenti čakajo, ne, ne da osebe ne bi delalo, pacijenti recimo ne vejo, v katero skupino spadajo, ker nima nobenega listka v roki. Tabla pa je, bom rekel, barna skala na zidu pa je. Ne. Tako da je to tako je, skratka, ni namenjena urgenca temu, za kaj se zdaj koristi. Ne. In bojo, ti ljudje bojo izgoreli. Ne brašli bojo izgoreli, definitivno. Čakalne dobe so velika težava našega zdravstva. Jaz imam recimo en taki primer iz sodelavca. Lanega je doživel srčni zastoj, se pravi kap. Infarkt. Kaj ne bom narobe rekel. Infarkt. Kap je v glavi. Infarkt, ne? Ja. In imel je srečo, kaj je ravno se zgodilo to v Rokičanu in je imel res izredno srečo, da se ravno v tistem trenutku reševalno vozilo za zdravnikom prepeljalo mimo. In so ga na licu mesta oživeli. Imel je srčni zastoj 2 minute, bil en čas v komi, je prišel k sebi, ampak kot posledica tega se mu je zožilo ta del tu v grlo, iz sapnik, okay. Iz 1,6 na 0,5, torej kaj komaj dihal. In zdaj seveda, kaj bi on šel na operacijo, je rabo tudi je rabo od kardiologa potrdilo oziroma izvid, da nekako lahko gre na operacijo. Ne? In ko je seveda šel do kardiologa z napotnico, mu je kardiolog rekel, da je, ne vem, 3 mesece mora čakati. Seveda, ker ni mogel 3 mesece čakati, ker človek niti po stopnicah ni mogel goriti, ker ni mogel prav dihati, to je zoženo, si je mogel to samo plačniško urediti. In je dejansko to, mislim, da ta drugi ali tretji den je pa potem lahko šel kardiolog in dobil potem tudi... Ali kaj istemu kardiologu samo plačniško? Mislim, da istemu kardiologu. Ne? Samo plačniško, plače mislim, 80-90 evrov, se dobo izvid in potem je zadeva šla naprej. Pa me jaz sprašal, če se vam to zdi primerno, na kak način se nekako ti določeni specialisti tega lotevajo, ker ne gledajo pacijenta, v kakem stanju je, ampak jih samo zanimajo tisto, kam je tam predpisano. Potem pa seveda vprašanje, koliko ljudi je umrlo zaradi čakalnih dob?
Bom najprej odgovoril na drugo vprašanje. To je isto taki kvantni paradoks, koliko ljudi je umrlo zaradi čakalnih dob. Ne vemo. Ne? Zakaj, da bi ti lahko dal, da podaš neke številke, moraš imeti nek sistem nadzora, pa da potem lahko, ali pa sistem štetja, pa gleda, da lahko rečeš, to je pa točno vzročno povezano zaradi tega, da je čakalna vrsta tista, ki je povzročila, ne vem, smrta, pa so prehitro umrli. Ne? Tako da tega ne vemo, koliko ljudi, zato ker v Sloveniji nikoli tega nismo, nikoli ni bilo merjeno, pa ne dajo teh podatkov. Ne? Kaj se vidiče tistega prvega vprašanja, ali je to normalno ali ni, ne? Je pa, bom rekel, ena taka, se treba vrniti malo nazaj v Sloveniji, bom rekel, ko se je zdravstveni sistem razvijal, ne? In je pripeljal do enega takega hibridnega sistema, ne? Da imamo na eni strani imamo javno zdravstvo, po drugi strani pa pseudoprivatno zdravstvo, ne? Pa tudi privatno, imamo tudi čisto privatne klinike, kjer se ve, ne? In kaj se to pomeni. Javno zdravstvo je financirano strani države, ne? In oziroma zavarovalnic, ne? Ta hibridna vmesna pogojno privatna zgodba je, imajo koncesije za določeno dejavnost, katere ponovadi vzamejo, dobijo firme, ki potem zaposlijo zdravnike, ki dela isto, kar dela ti zdravniki v rednem času v redni službi. Tisti, ki so pa popolnoma privat, tam je pa jasna zgodba. Ne? Tam se ve. Oni so financirani samo iz tega, kar bojo pacijentov naredili, so stvari določene, pacijent gre tja in ve, kaj bo dobil. Ne? Problem postane tega vmesnega dela. Ne? In to je tudi to, kaj zdaj slišim po televiziji, pa so skozi te zgodbe okrog tega, pa se slovensko zdravstvo ruši. Ne? Je bil en lepi stari jugoslovanski film, Ko to tam opjeva, ne? Ko so vprašali malega črnega, ne? Je rekel, da se mene pita, ali me se ne pita. Ne? Skratka, kako to zgodbo rešiti? Ne? Jaz mislim, da moje osebno mnenje, zdaj spet govorim nobeni inštitucije, da se pokrijem, da ne kdo narobe razumel. Skratka, ravno ta hibridna zgodba je vnesla en tak zelo velik nemir v to celo zgodbo. Ne? Zakaj? Ker isti, ko ste prej rekel, da je verjetno bil isti zdravnik, pri katerem bil v bolnici, pa če pa plača, pa je pri istem bil čez tri dni nekje druge. Ne? V bistvu, kak nastane taki veliki, taki gordijski vozl. Ne? Kak rešiti gordijski vozl je tak, ali ga presekaš, ali ga postiš na miru, pa postiš, da raste. Ne? Zakaj zmanjkuje, zakaj so ljudje nezadovoljni, ker ne vejo sploh, kam lahko grejo. Zdravnikov je vedno manj splošnih, bom rekel, izbranih splošnih zdravnikov specializacije za splošno oziroma družinsko medicino. Zdaj niso zanimive, niso pravilno finančno ovrednotene, kar cel sistem zdravstveni v Sloveniji ni že od samega začetka. In kako bi se to dalo rešiti? Ne? Ali da ljudje rešijo te zmede? Ali imaš čisto privatno sfero, ali pa imaš samo državno sfero. Ne? Vse to neko podeljevanje koncesij kot tak je zgodba, da zdravniki dela v javnem sistemu, gre na občino, reče, jaz bi bil koncesija, jaz bi začel sam delati. Ne? Kaj to pomeni? Isti denar, ko dobi to koncesijo, isti denar, ko je prej držav, ali pa zavarovalnica dala javnemu zavodu, da je zdaj pač njemu. Zdaj eno veliko razliko. Ne? Da v bistvu v zavodu je več zdravnikov, to je en mehanizem, ki mora imeti urejeno čiščenje prostora, osvetlitve, stranišča, nabavo materijala, vse to skupaj. Ne? In ko imaš ti več zdravnikov skupaj, pa za to skrbi določena skupina ljudi, ki pa seveda je za to delo plačano. To je njihovo delo, ker to organizirati ni tako enostavno. Ko pa postaneš koncesionar, pa je vse to, dobiš isti denar, kot ga dobiš sistem, ampak si pa ti sam odgovoren za to. Ne? Ti si odgovoren, da sploh imaš stranišče, da je to stranišče vredno, tako je treba. Vam povedal, zakaj to razlagam, ne? Potem kulice, material, vse to skupaj. Namreč gre samo za denar in zakaj gre zdravniki v koncesije. Je, da bo več zaslužili. Kje pa lahko več zaslužijo? Tam, da začneš šparati, ti dobiš en budžet za eno periodo časa, in ti pač, recimo, pacijenta ne pošleš na toliko preiskav ali pa na take preiskave, ki si jih prej, ali pa ki so jih prej z lahkoto pošiljali, ko so še delali v javnem sistemu, zdaj pa rečejo, vidite kaj, vi ste koliko stari gospod Balažic? Vi prijete čez dve leti na vrsti za, pa zdaj parafraziram, za kompletno krvno sliko ali pa za ultrazvok tega. Ker po statistiki vi ne spadate v to skupino. Ne? Prej pa si šel, pa si rekli, bi imel, ja, daj ste imel na zadnji, ok, bo zdaj spet naredila. Ampak vse to stane. Ne? Ljudje mislijo, te napotnice pa recepte, koje te zelene listke, to je vse denar. To je pač denar, preko katerega komuniciramo mi z plačilnim sistemom.
ne, niso bankovci, ampak je vsaka ta, vsako stvar, vsak list, ki ga vtrgamo, vsaka napotnica stane. Koliko stane, pa odvisno od teksta, ki ga napišeš na to. Ne? To so v bistvu bjanko čeki. In ta bjanko ček, ti, ta denar, s tem, ko ti pacienta pošliš, plačaš tistemu, kateremu si poslal, njegovo storitev. In to gre s tistega, kaj si ti dobil, recimo, preko koncesije. Tak, zelo na grobo, da me ne bi spet ta privatni sektor teh koncesionarov naskočil. Ne. Skratka, in špara se na tem ne more dosti prišparati. Ne. Če bi delali tako, se delalo, jim ne bi kaj dosti več ostalo. Razlika je samo v tem, da si oni lahko uredijo ambulante, lepše prostori, lepše, bolj prijazno za pacienta kot tak. Ne. Gospod Tivel, zakaj ste se vi odločili za poklic zdravnika? Zaradi tega, ker bi želeli ljudem pomagati ali zaradi tega, ker bi radi zaslužili? Jaz sem htio delati z ljudmi, evo tako rekel. Jaz nisem ne razmišljal o nobenem denarju, o nobenem statusu, o ničemer. Jaz sem rekel, če, kaj bi želel raditi, rad bi delal z glavo, pa s temi rokami, v smislu, pa z ljudmi bi rad delal. Evo. Jaz imam občutek, da je vse več vaših stanovskih kolegov, ki delajo to samo zaradi denarja. Pomoč ljudem je pa potem nekako tista sekundarna zadeva. Pa ni to nekako, ko bi tisti, ki se odloči za poklic zdravnika, ni prvo, da nekako človeku pomagate za svojim znanjem. Imate to Hipokratovo prisego pa te stvari. Ni to. Jaz pa bom rekel, mene pa žalosti, da imam ta občutek, da je vedno več takih, ki niso prisegli Hipokratu, ampak Euron. Ja, Hipokratu za prisego je dala še moja generacija, pa mogoče dve generacije zatem, potem pa so že podpisovali oziroma ta Ženevska konvencija oziroma ta izjava WHO, tako da se več ne podpisuje Hipokrata za prisego, jaz njo še podpisal. Tisti, ko mislijo, da je v medicini denar, da bo je ful zaslužili, so si izbrali napačen faks. Ne, no, te bi mogli v farmacijo, ker je, tam odzadi. Dobro, to zdaj ne bom to komentiral, ker je bomliko medicina še ena taka ultimativna znanost, in kot zdravnik na koncu, ko to doštudiraš, ko se pretoče skozi tiste metre in metre knjig in greš skozi razne torture, takšne in drugačne, je kaj lahko jaz vam prodam? Znanje, vedenje. Nič drugo, jaz vam ne moram reči, da ima, ko zrima možarnico zamenjal, pa bom rekel, zdaj to stane toliko. Ne? Zakaj, ker smo se šolali za to pomagati ljudem. Ne? In vsi, ki so okrog nas, ne glede na to status, ne glede na to, kaj delajo, so na koncu še vedno ljudje. Zato je bila medicina vedno, bom rekel, neutralna, izvzeta iz vsega. Jaz sem še dal za prisego, da so za meni vsi enaki črni, beli, zeleni, vesolci, oni podzemni, nema veze, če prije k meni z zdravstvenim težavom, bom za svojim najboljšim znanjem pa vedenjem pomagal. Ne, zato no, zdaj pa ne, kolegi ne bomo najbolj obrednotili. Kolegi pa jih pošiljajo v stran, na urgenco. Ja. Ne? Kaj narečem, ne, imate, bom rekel, imate sami izkušnje iz tega, ne, kot tak, skratka, jaz nisem nikoli, ni bila primarna zgodba, je pa potem, ko te tako skozi leta drila, pa sečeš dobro, če se toliko naučil, pa upam, da bom v tem svojim delom vse zaslužil toliko, da bom lahko dostojno živel, pa da bom svojim kaj omogočil. Seveda, normalno, da delo tudi zahteva plačilost, normalno, ne. More ni biti strokovnjaki, zdravniki, more biti seveda tudi primerno plačen, to ni nobena dilema, seveda, vsi more biti. Ne, ampak, ker bom rekel dilema, zdravnikov nas tudi nikoli noben ni učil, nas so samo učili, uči se, da bo znal pomaga, nema veze, la, da nismo nikoli znali ovrednotiti svojega dela. Ne. Zdaj smo pa v enem razvojnem obdobju sveta ali pa nekega svetovnega ciklusa, ko pa moraš postaviti ceno za svoje delo. Ne. Tega pa mi ne znamo. A je stavka v zdravstvu upravičena ali neupravičena? Zdaj, kaj mislite v zdravstvu? Ne, zdravstvo imate na eni strani uporabnike, na drugi strani tiste izvajalce. Pardon, da. Govorim Fides. Ne? Fides napoveduje stavko, mislim, da bo prihodno teren. Okay. Ja, a je ta stavka upravičena ali ne upravičena? Izvajalce, da rekel, to je vedno, treba stvar zelo relativno vzeti. Ne? Vsak ima svoje razloge, da stavka, ne? Da pove svoje nestrinjanje z stvarmi, ki jih dela. Tako na eni strani pacijenti, tako ono, ko lahko zdravnike. Nekdo stavka, ki ni organizirani, ki pošilja pacijente v stranu sebe, ki ga samo zanima denar, ki izkorišča sistem in tako naprej. Jaz sploh, ma ta človek iz moralnega vidika je upravičen do stavke. Zdaj, tak vprašal. Vsak ima pravico do stavke. Vsak ima pravico do stavke, tako bom rekel. Ne? Vsak ima pravico, koliko je pa to upravičeno, je pa spet stvar pozicije, s katerej to gledate. Ne?
Zdaj, če bi tako po kirurško gledala stvari, ne, delo zdravnika ni v primerjavi z nekim drugim stvarjem, recimo, ni pravilno evaluirano. Rečemo temu tako. Se strinjamo s tem. Ne. Ni pravilno evaluirano. To, kaj ste zdaj dregno, že tak stara rana, že 50 let, ne, že v samem pri nas, še v socializmu se je to začelo, tudi same panoge v medicini, same subspecialnosti niso enako vrednote. Ne. Če te vprašali, če se vidite pogovarjati z ljudmi, ki dela na klinikah, ne, bom rekel, če začneš meriti, kak nekoga plačati po obremenitvah. Ne, zdaj se stavi to skalo, kaj so obremenitve, kaj niso, je, bom rekel, veščina za sebe, ampak če pogledaš recimo delo, ki ga upravlja nek, en fizijater ali pa en kirurg, travmatolog, oba dva recimo, da sta dežurna, ne? Oba da sta svoje delo plačala enako, odvisno, če sta enako stara, imate enako delovno dobo pa vse skupaj, ampak za dežurstvo sta plačala oba enako, ne? S tem, da travmatolog, če bo potegnil džoli, jaz temu rečem, bo delal v tistem svojem dežurstvu tako, da zjutraj ne vejo, kak se piše, kak je, sploh v samom čarku, v samom poslu videl, pa je bil odgovoren dobesedno za akutna stanja, reševanje življenj takoj zdaj. To je tisto, kar je urgentno, to, kar je ultranujno. Ne, nekdo iz takih specializacij, ki pa nima takih obremenitev, bo pa dobil isti denar. In pokaj sta dva sreča, ta cel shiran, pa ono sceran, ta, gledaj, pa še jutro sem dalje dežurn. Ne, je to prav, da sta ta dva recimo enako plačana? Ne. To je že, to je alma mater vseh problemov, to je alma mater vseh problemov kot tak. Ne. Glede na to, kaj ste mi pa zdaj navleko v to, ali je zdaj ta stavka upravičena, kot tak, bom rekel, je pa stvar glede na to, ko so se pa gledali obremenitve izbranih zdravnikov v času COVID-a, pa zadnji dve leti, dve pa pol, pa mislim, da ni. Ne. Jaz mislim, da imajo pacijenti prav, da pravijo, da to ni okej. Okay. Ne, in to je tisto tudi, spet, to, kaj ima stroka, bi se mogla stroka med sabo noter zmeniti drugače. To ni stvar pacijentov. Pacijenti moramo mi podelati. Še vedno se spomnimo zgod, ko so ljudje čakali, ko so bili poslani takoj na urgenco, pa so čakali v vrstah, na dežu, 2 metra razdalje. Ampak pa se ne ni buno od ljudi. Vete, če se ljudje niso zbunili, pa so rekli, čakajte malo, pa nismo mi živino, nismo mi če, 6. razredni prebivalci. Ne. Če se oni takrat niso zbunili, so si sami krivi. Ne, če so stali tam na dežu čisto neupravičeno, pa tako smo se že takrat pogovarjali, ko so pred zdravstvenimi domovi ljudje na vročini stali zgodaj v skupini, not pa so lahko hodili samo en po en zaradi te korone oziroma kakorkoli to poimenujemo. Tak, tu je tu šlo zelo dosti stvari tak narobe z zdravo pametjo. Ne. Ko tak, tak da zdaj, gledajte, ja, vsak si pa hoče izboriti boljše zgodbe, jaz ne poznam toliko teh stavkovnih zahtev razen tega za zvišanje plače, ker to že vsi se samo temenijo, ne, da za nekaj hoče višjo plačo. Moram vedeti, da bo ena taka stvar potegla za sabo, da ljudje, ki so bili bolani, ki so bili v bolnicah v času COVID-a, vejo tudi, kdo se z njimi ukvarja in to v veliki večini časa niso bili zdravniki, so bile sestre. Pa ne, da bi jaz imel karkoli proti svojim kolegom, sva so namenjeni zdravniki drugemu delu, drugačnemu načinu obravnave, pa imajo drugo delo, druge zadolžitve kot medicinske sestre. Ampak ljudje, ki so bili noter, niti zjutraj niso bili deležni neke daljše časovne periode, da bi se ljudem kaj več razložilo. Ne? In, v bistvu so, in tu, če bo zdaj stavkali zdravniki, bo rekli, sestri, čakajte malo, mi smo pa dejansko delali. Mi smo pa dejansko delali. Ne? Napoli bil spet paradoks, pomankanje zdravnikov v času COVID-a. Jaz sem se javil, pa sem rekel, da se javim, da pridem delati v UKC v Ljubljano, k tem najbolj, bom rekel, prizadetim pacijentom, ki so bili v intenzivnih enotah. Da pridem delati, da bom delal tam, ko se vsi tega bali delati s temi ljudmi, ker zdaj pa je to kar nekaj. Še ko jaz pridem delati, ko z njih pa bom delal v tisti zgodi, nikoli me noben ni poklical. Nikoli noben poklical. Vsi nekako govorijo o teh obremenitvah tega zdravstvenega sistema, ampak nihče pa ne govori, da bi zdravstveni sistem razbremenili s tem, da bi pacijenti manjkrat uporabljali te zdravstvene storitve, v smislu tega, da bi začeli skrbeti za svoje zdravje. Ker te, koliko vem, ljudje zaradi načina življenja, prehranjevanja, tralala, ne, imajo vedno slabšo zdravstveno stanje. Zakaj se o tem niče ne govori? Kaj bi naredil neki program izboljšanja zdravja prebivalcev Republike Slovenije, ki potem čez par let videli neke rezultate in da bi potem tudi ljudje manj obremenjevali ta sistem. Zakaj se o tem niče ne govori?
Glede, ti programi za ohranitev zdravja so naredi. Ne? Moram vedeti, da so eni pacijenti so zelo, zelo, zelo neposlušni. Ne? Ti mu rečeš, tebi kima, pa ko mora sam kaj oddelati, tega ni. Ne? In eden od v zakonu, v slovenskem zakonu, je, če pacijent ne sodeluje v zdravljenju, če ne upošteva navodil zdravnika, si je svoje stanje kriv sam. Jaz vas ne morem pripričati, tudi če vi pridete k meni v ambulanto, pa vam povem, kak je, pa rečem, pridite čez 3 dni, vi pridete čez 5 dni ali pa čez 6 dni, je vam mar za vaše zdravje? Ja, je, samo ne pa tudi tak fejst, ne. Jaz ne morem nositi te odgovornosti vaše, če vam rečem, pridite takrat, pa vi ne pridete, ne. Se strinjam, da je zdaj v tem času, ko so bili ljudje deležni vseh teh zapiranj, nismo hodili, omejitve v gibanje, pa to, da se je zdravstveno stanje drastično poslabšalo, kar so fakti. Še posebej mladini, starim ljudem, nasplošno, ja, programi, ki so, seveda se to lahko popravi, ne, ampak to so ti, bom rekel, preventivni programi, ki bi ljudi spet, da se, zdaj smo toliko, bom rekel, je bila stvar, če lahko pravi ta izraz, zavožena, da bi smo mogli narediti en skrin, v kakem stanju smo ti ljudje so. To je pa delo splošnih zdravnikov, ali pa to je področje uvedbe, bom rekel, high-tech medicine, kjer ti lahko da zelo, da, ker si ljudi se je kar nabralo, ki niso bili pregledani, ki niso mogli, zaradi tega, ker niso bili pregledani pri svojem zdravniku, niso mogli priti naprej v bolnico. Tukaj, bom rekel, bolnišnična dejavnost ni kriva toliko, ker sistem je taki, da ti priješ v bolnico k specialistu, ki dela v bolnici, ne moreš priti do njega, če nimaš napotnice. Napotnico pa dobiš samo pri svojem zdravniku. Če ne priješ do svojega zdravnika, si zunaj. Ne moreš priti bypass zgodbe, pa kar direktno v bolnico, kakrat so si pa pacijenti na robe razložili, da lahko je prijel direktno v bolnico k specialistom. Ne, ne gre. Ne. In tu so bili ljudje premalo opozarjeni, kako kaj, ker primarni sektor ni oddelal tako bi mogel, se strinjam. In se zdravstveno stanje se je slabšalo, ljudje so imeli probleme priti do tablet. Nekdo, ki je bil leta in leta na tisti konstantni terapiji, ni mogel priti do zdravil. To je bilo zelo narobe. In to so stvari, ki so za sankcije. Definitivno ja. Ne. Kako to narediti? Uvest najprej poskenirati, sploh narediti in screening prebivalstva, kje sploh smo, ker zdaj lahko v bistvu začnemo na nuli, spet od začetka. Pa smo na psu za zdravje. Ne, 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 nismo na psu zdravje, ampak je dosti ljudi, ki čaka na to, da se jim pove, da se jih pogleda, kaj se jim v teh 2 letih dogodilo. Ampak te ljudi bo mogel nekdo oddelati. Problem pa je, da ni ljudi, ki bi to oddelali, ki bi pacijentu pomagali. Meni so očitali zgodbo za enega pacijenta, zdaj imamo tudi na desetine pacijentov, ki niso bili pregledani, ki si me eklatantno poslabšal zdravstveno stanje, pa zdravnika sploh ne znajo povedati, kdaj so ga nazadnje videli. Nekaj tega je to najboljši test, da vaš zdravnik dela. Ne? Povedite mi, kako zgleda. Vedite mi, pišite vašega zdravnika. Ne pa smo tam. Kak ne vete, ja, ker ga niste videl. Ne? Ker ga niste videl. O čem se hočemo o tem dalje pogovarjati? S čim se lahko že potem on brani? Ne, pa mi pove kontra zgodbo, če na osnovi zgodbe povede. Povedite mi, kako pa sploh vaš zdravnik zgleda. Ete, ne vem, ne. Ma pa lep glas. Ma pa lep glas, to je šarmantno, to ne. Ali pa zdravnica, kakorkoli, ne delajo si slabo, se trudijo. To bo treba oddelati, ljudje so v slabšem zdravstvenem stanju, stvari so šle po hribu navzdol, o psiholoških, od se recimo sploh nismo pogovarjala, problemi psihičnih obremenitev, stisk, ki so in. Ne. Absentizem se je povečal, absolutno, ja. Zdaj, če se še malo dotakneva COVID-19, pa glede cepljanja, kakšno so, kaj je vaše, nekako, vaš pogled na to? A je cepljanje proti COVID-u, ki je bilo sedaj, rekel, v zadnjih 2 letih, oziroma leta pa pol, tak na velikem zvonu, da bo nekako uredilo zdravje, ne? A je ta cepljanje, se pravi, posledice cepljenja, ki so, pač, vemo, da so, ne? A je to razbremenilo ali obremenilo zdravstveni sistem? Zdaj smo prišli spet do tega zajemanja podatkov, ne, o tem kontrola, kak je bilo pacijentom prej, kak je zdaj. Če pogledate tujo literaturo, ne, ki, bom rekel, v tujini so se tega zelo resno lotili, ker imajo od države bistveno več milijonov prebivalcev kot mi in jih je sva zanimalo zdravstveno stanje ljudi, ali so dejansko ta cepljenja kaj prinesla ali niso prinesla, ne. Za ne bi rekel statistike. Študije pokažejo, da to cepljenje ni prineslo niti približno toliko izboljšan pa dobrega, kot je bilo to povedano, je pa prineslo samo cel kup težav, cel kup povečeno število obolelih. Ne? Kaj je po eni strani problem, pa nas ljudje ne upajo govoriti, kaj se jim dogaja po tem, recimo, ko so bili cepljeni, ali pa ne smejo o tem govoriti. Ne? Vede, ko te prašajo, kak je, pa so posledice cepljenja, pa sem pa tja, bom rekel tako, to, kaj se ve, recimo, nogometna zveza, Svetovna nogometna zveza je
je objavila, koliko ljudi, koliko športnikov ima težave. Ne, jaz spet vidim, da govorim neumnosti o to. Da še enkrat povem, da tisti tudi, ker če nekdo hoče biti ignorantski, bo ignorantski skos. Ne? Vrhunski športniki, ki igrajo za vrhunske klube, so tam zato, ker so dobri. Na njih bo sistem zaslužil denar. Ne samo denar, to so, oni so tisti, ki so nosilci tega, da ljudje prihajajo na stadione, da gleda tekmo, da se imajo fajn, da ljudi razbremeniš, da jim da ponujiš en lepši del v življenju, kot tako vsem takim tistim delom, nikog kaj ga ima. In to so ljudi, ki so bili pregledani po dolgem, počes po diagonali, deklarirani kot zdravi. Nekaj ne boš vložil, bi vi vložili milijon v avto, pa da živete v osnovi, da je škart roba, a pa da se opokvara. Ne bi. Tako, oni tega ne dela, pa se menijo o milijonih, menijo se od par 100.000 evri pa do par 10 milijonov, koliko plačujejo. Ne? In potem je en taki igralec, zboli se mu, zgodi srčni zastoj v cel kup. Igralci so padali, v, bom rekel, v te srčne zastoje, kakorkoli v nezavesti in. Edino, kaj je bilo v njihovi zgodbi, edina sprememba v njihovem življenju je bilo, da so v nekem obdobju so bili cepljeni, če se zdaj pogledamo tem cepljenju. In zdaj, ko se njima to zgodi, ne, vsi demantiramo, to pa ni odcepljeno, lahko od tega, lahko od onega, lahko od tretjega. Gledaj, če bi to tako bilo pol na svetovnem prvenstvu, ne bi hladili teh stadionov. Potem, če je bilo tako, bi igrali na tisti hipervročini, pa bi rekli, upa, on je padel, ja, to je od vročinskega šoka, tam jih sta dva so odnesli, ali pa 25 jih odnesli iz tribune, se ve, od vročine, pa od vlage, od vsega tega. Zakaj so jih hladili? Zato, da so jim ustvarili pogoje, da so jim lahko igrali kot tak. Da se ne bi komu kaj zgodilo, samo zaradi vročine. Kamoli kot tak, v angliških ligah, v španski ligi, se vidite, da so bili objavljeni. Ja, športniki, top, fit, krk, oni padajo. Je to za cepljenje, ni cepljenje. Skratka, stvari študije, zdaj pa študije govorijo, da to cepljenje definitivno ni prineslo tega, kar je bilo obljubljeno. Je pa samo potegnilo, pa prineslo cel kup težav, ki so, pa še enkrat se bom dotaknil te zgodbe, kot prvo Nobelovca Luka Montagnera, ki je prvi javno rekel, da je ta on kot Nobelovec, pa smo tudi ga hteli tam demantirati, kaj on govori, je rekel, gledajte, jaz sem Nobelovec. Je rekel, gledajte, jaz se ukvarjam z virusi, 20. Nobelov nagrado za odkritje HIV-a. Ko je pogledal to zgodbo, je rekel, gledajte, ta zgodba je tak filigransko, ponavljam še enkrat, Luk Montagnera, najdete ga kjerkoli, tak filigransko zloženo skupaj, da se to v naravi ne zgodi, ne more zgoditi. Torej, ta zgodba je bila nareta laboratorijsko. Ne. Cela zgodba okrog vsega tega, gledajte, to je bila večja zadeva, zakaj se zmenja takrat, ko se je prvič dobila, je bilo meni nobenega ne obsojam, ki se je cepil, nobenega ne obsojam, ki se ni cepil, nobenega nisem silov, niti eno, niti drugo. Moja pač zgodba, poslanstvo zdravnika, da ljudi obvestiš, da jih naučiš, da jih prosvetliš, da jim daš več informacij, potem se pa oni odločijo sami. Ko so stari več kot 18 let, vejo, kje se dobijo informacije, kakve informacije se dobijo, tak so za informacije po 2 letih analiz, kaj se dogaja v Angliji ljudem, ki so bili cepljeni versus necepljenim, s čim so bili cepljeni, koliko krat so bili cepljeni, to je danes vse zanalizirano. So imeli težave, imajo težave, imajo večjo umrljivost, imajo manjšo umrljivost, imajo večjo obolevnost, imajo manjšo obolevnost. In vsi ti parametri ravno kažejo kontra temu, kaj je bilo ljudem obljubljeno. Kaj bi se zgodilo z zdravnikom v našem javnem zdravstvu, ki bi svojemu pacijentu odsvetoval cepljenje proti COVID-u iz razloga, ker je mlad in zdrav in se nima česa bati? Kaj bi se s tem zdravnikom zgodilo? Kot prvo, zdravnik je še vedno avtonomen v svojem delu. Kakorkoli na koncu on zdravnik, on se šola z te stvari. Lahko pacijentu svetuje, karkoli želi. To je njegova zgodba. Zdaj pa, kaj bi se mu pa zgodilo, je pa kot prvo. Če reče v ambulanti, pa to ostane med pacijentom, mislim, ne med pacijentom, pač mu pove kot pacijentu, so to zaupni podatki, to je samo stvar med njima. Če to, kar mu je rekel zdravnik, pove pacijent, je to stvar pacijenta, kot tak. Je pa zelo važno, v kakvi organizaciji, pa s kakimi sodelavci, taki zdravnik dela. Ker če ima taki, ki se hočejo nekje povspeti, pa pridobiti neke točke, bo rekli, on je heretik, on mu je rekel, gledajte, vi ste mladi, jaz se na vašem mestu ne bi cepil. Bi narobe razumeli dikcijo. Ni zdravnik nekaj njemu rekel, ne se cepiti. On rekel, gledajte, jaz se v vaših letih ali v vašem meru ne bi cepil. Nič, nobene herezije ni tukaj. Samo povedal mu je, dal mu je na izbor, da se on odloči kakva je, povedal mu je svoje mnenje. Kar je v bistvu, bom rekel, čist korektno,
Zdaj pa, da pa bi verjetno zelo kratko potegnil, odvisno v kakej organizaciji dela, kdo je tam vodja organizacije, kakšne sodelavce ima, kje ti sodelavci delajo še popoldne ali pa se rinejo v kakšne svete po nekih teh političnih zgodbah hočejo pridobiti, bi pa lahko zelo, zelo, zelo velike težave. Ja. Ne, vem pa po drugi strani, poznam, vem pa za zdravnike, ki, kar se meni zdi bolj, bom rekel, moralno, etično, ne etično, pa zelo sporno, sami se niso cepili, pa svoje družine, recimo svoj član družine niso dali cepiti, pacijenti pa nagovarjajo v cepljenje, da mora, da je to dobro, da je tak. To pa se mi zdi zelo moralno, etično, sporno, če ne je celo degutantno. To pa je. Ena ciljna skupina, ki je nekako bila tudi podvržena cepljenju, so bili ti mladoletne. Kaj se bo s temi ljudmi zgodilo? Mladoletni, ne? Ja, se popolnoma strinjam. Mladoletni so zgodba, ki bi morali varovati mi. Vsi, ki smo stari več kot 18 let, bi morali mladino varovati, oziroma tudi po zakonu, tako dokler ti nisi 18 let stari, ti ne moreš voziti avta, ti ne moreš podpisovati nekih zgodb kot to. Ne? Skozi zadnji dve leti se je kar dal, da se je ta meja za določene stvari kar spustila na 15 let, lahko sami podpisuje, da se bo šli cepiti, da oni vejo, kaj delajo, pa tako. Meja še vedno 18 let, celo v tujini 21 let, da si polnoleten. Kaj to pomeni? Ko si polnoleten, tebi, ker so to zakoni, tebi država prizna, da si pa zdaj toliko intelektualno zrel, da ti lahko odlasiti zavedaš svojih posledic glede na vzroke, ne? Da ti lahko odgovarja za sebe. Mladim pa so zdaj kar dali, da se lahko oni cepijo, pa naj se cepijo, pa so izpogovali, če se zdaj pogovarjajo o cepljenju, da lahko oni sami odločajo o tem. Ne? Jaz mislim tukaj, da so tu starši tisti, ki bi morali še vedno imeti zadnjo besedo. Zakaj, ker otrok ne ve, zakaj. Mlade so cepili, mislim, otroke so cepili, zato ko so lahko šli potem na dopust v tujino. Ja, ni to glupo, no, kam tako rekel? Ja, z mojega stališča je glupo, ne, ker če se človek ne more malo počakati, pa zdaj tistega dopust, ampak kam dopust, ne? To so stavki, ne, ja pa ne moramo na dopust, pa dobro, kam bi pa vi šli na dopust? Ja, pa bi šli, ne vem, na Kitajsko, pa bi potovali, ne vem, nekaj. Svega zdaj v času COVID-a. Gledajte, vas razumem, da bi radi potovali. Pa vas tudi razumem. Pa bi dali, pa ste se cepili zdaj tega, pa tudi će lahko nekaj, ok, v redu. Ampak kaj vi mislite, ko bote potovali tja, kaj bote vi tam videli? Če je to globalna zgodba, cel svet se je zaprl, če vi mislite, da bote šli na izlet v Tokio, ali pa v, ne vem, na Ibiza, pa te prišli tja, pa bo tam za nekaj ringa raja, v času koje, ne bo, tega niste zamili. Oni so naredili to z namenom, da bo šli tja, da bo tam videli tako, je bilo pred to celo zgodbo, globalno zgodbo COVID-a. Ja, ne bo, ne, tam so isto zaprti, isti pogoji veljajo, mogoče še slabši, nič ne te tam videli. Ne? In zdaj pa, če se reš pa cepiti, jaz pravim, ok, pa so mislili, da so s tem kaj dobrega naredili, oziroma razlog je bil zgrešen, tako bom rekel, ne? Da se reš ti, kaj lahko jaz spremem, ali pa kot tak, če že to komentiram, ok, da se reš cepiti, ker si prepričan v to, da ti bo pomagalo, pa da ti bo boljše, pa ok, da se reš pa cepiti, zato da še lahko nekam potoval, je pa malo smešno. Ne? Predvsem pa še ka otroke. Pa še otroke. Ne? In tu moramo otroke zavarovati, oziroma bi rad povedal, otroci tu niso krivi, tu so otroci popolna kolateralna škoda. Oni sami imajo premalo znanja pa vedenja, zato je starš njihov skrbnik do 18. leta, v tujin celo do 21. Starš odloči o tem, kaj bo otrodil. Starševa je zadnja. Če je bilo to, niso krivi otroci, so krivi starši. Mislim, krivi. Starši so tisti, ki so rekli potem ja ali pa ne. Ali so zdaj to posredno ali neposredno odobravali, je to... Starši bo sami nosili. To se je ti starši sploh zavedajo, kaj so svojom otrokom naredili? To je treba pričati starši. Ne, o tem ne bi se vodilo, ampak če bo kdo njim prinesel najhujši poračun za dejanja v življenju, bo to njihovi otroci. Otroci raste, dan so otroci, bom rekel, imajo dostop do informacij, znajo pobrati informacije od bilo kot, komunicirajo po teh, bom rekel, uporabljajo svet elektronskih komunikacij, so bistveno hitrejši in bolj informirani, kot si mi sploh mislimo. Otroci so postali veliki kralji, kar se tiče nabora informacij, kako pa kaj. In ko se bojo stvari začele, pa Bog ne daj, ne želim to nobenemu, da bo imeli zgodbe, bo otroci zelo hitro se šteli, zakaj imajo oni težave, če se je vezano na to cepljenje, zakaj imajo težave, ali pa kaj bi lahko bil zelo verjetni vzrok za njihove težave. S to zgodbo bojo prišli k
starši. Starš, ko imaš enkrat otroka, ga imaš do svoje smrti. Dokler ne mreš, si ti starš, ne gleda to, koliko je otrok star. In tvoj otrok, če te lahko kdo, te bo masiral do nezavesti, tvoj otrok. Ne? Poznati zgodbo, bom rekel, v Italiji, mafija kot tak, ne? Ne gleda to, kaj oni delajo. Mama je tam zakon. So imeli veliki ti, bom rekel, ki so bili na teh črnih listah, kakorkoli so jih iskali, nismo bili do njega, lahko so govorili, kaj so hoteli, ko je prišla mama noter. Ko mu opalila pljusko, je največji Jack poklekno rekel, oprosti mamo. Starš, otrok. Ne gleda to, ne? Je to starši tisti, ki odgovarjajo za otroka neposredno do 18. leta, na koncu pa do smrti otroka smo mi tisti angeli, ki jih skozi nekako zadi usmerjamo, jim pomagamo, jih pokrijamo in poskušamo razumeti. Včasih tudi na svojo škodo. A je COVID postala nova bolnišnična bolezen? Kaj sploh je COVID? COVID je postal vse splošno javno uporabljen termin, ja. Kamorkoli grete, vsako danes boli je imel COVID. Jaz to še vedno nisem tega paradoksa uspel rešiti, ampak vsi zdaj, vsi vejo, vsi so zdravniki, vsi imajo COVID, jaz ne vem, zakaj sem se šolal, ne razlikuje se več med prehladom, med gripom, med virozom, med nekim zdravstvenim težavim. Vse je COVID, spil doma sem imel COVID, ono COVID. Ne? Še vedno ni bilo dokazano, še vedno niso bili dokazani, da so ti testi, s katerimi so se testirali ljudi, da so visoko specifični za točno to, ta svoj virusa. In za to, kar so rekli. Še vedno ni dokazano, oziroma še vedno niso priznali, da PCR test ni osnovni test, ki se ga uporabljalo. Zdaj, no, bolnišnična bolezen, verjetno ja. Ne? Verjetno. Vemo pa vsi, to smo pa slišali, brali, da je bilo to finančno zelo donosno. Ne? Če ste hotel priti v bolnico, jaz imam COVID, tako je noter, bolnico pa, ne, ampak tega se nema dotika, to ste tako z ostalimi gosti govorili, so vam razložili v detajle te stvari, z fakti, z dejstvi. No, ker danes je tako, prideš v bolnico, pa je velika vrednost, kot tam COVID fašeš, ne, koliko imam informacije od ljudi, ki so prišli v bolnico, bili v bolnici in tam tudi COVID fasali. Ja, danes je vsemu temu reče COVID. Danes je vsemu temu reče COVID. Ne? Včasih si je bilo tak, si šel v bolnico, gledaj, ne iri, ker boš nekaj dobil, boš neko virozo dobil, boš dobil gripo, boš dobil saračko. Ne, ne hodi tja, če nimaš kaj delati. Danes pač ima vsi COVID. Torej bi lahko rekli, ja, nova bolnišnica. Ja. Še morda za zaključek najnega pogovora, ker te smava že intervju skoraj eno uro, pa bi probali nekako znotraj ene ure to tudi izvesti. Pa še za zaključek najenega pogovora, še vprašanje to, ki nekako je v teh dneh, vsi ljudje to nekako občutijo, ker te ogromno ljudi je bolanih, tako ali drugače. To že dolgo, dolgo leta ni bilo. Čemu pripisujete toliko raznih teh, predvsem respiratornih bolezni in podobno, ki so zdaj že 2-3 mesece nekako polnijo tudi bolnice, ne nazadnje, pa ogromno ljudi je doma bolanih in podobno. Kako to, da je sedaj taki veliki porast bolanih ljudi? Jaz bi to povezal s tem, da so ljudje pozabili, da so v jesenskih pa zimskih mesecih vedno zbolevali. Ne? Zdaj dve leti so bili vsak na svojem koncu, niso smeli maske gor, maske dol, dve maske gor, kamorkoli so, ne smeš ven. Virusi so bili, pa bojo. Ih imamo naša pluča, niso sterilna in ko prijo določeni meseci, tako sem rekel, že so obdobje, kjer se določi virus, jih treje množijo, ljudje se do zdaj niso družili, zdaj si pa lahko družijo brez mask, sploh si upajo družiti. Ne? In seveda razmenijo bakterije, tako otroka pripeljete vrte, zdravega mesec nima vse, kaj lahko ima od sračke žnodrov, je bolan, pa si izmenja te viruse, te bakterije, karkoli, to mikrobiom, novi mikrobiom in potem lahko v tistem okolju funkcionira. Tako smo zdaj v dveh letih bili, bom rekel, razdeljeni pa potegnili vsak bolj v te svoje mikro okolja. Tako so se pa ljudje začeli družiti, so pa te virusi začeli spet, pa bakterije krožiti med ljudmi, pa smo se začeli spet izmenjevati. Nič novega, to smo poznali. Si šel, si vedel, da če bo šel v jeseni, ne vem, v nakupovalni center, boš tam nekaj fasal. In to je to, virusi so pa v tem času pa te bakterije, ker se jih ni, bom rekel, ker jih imunski sistem ni predeloval, onemogočal, niso rabili mutirati, so mutirali nazaj v tisto osnovno, bom rekel,
so postali bolj virulentni ali pa imunosistem več ni senzibiliziran na njih. Ne? In danes rabiš ti mogoče dosti manjšo količino neki virusov ali pa bakterij, da zboliš, zakaj, ker si do zdaj že v nekem sterilnem okolju. Tako neko to mene ne preseneča, ampak mi tudi ni neki razlog za preplah pa to. Ne? Stari doktori so rekli, ko so išli v ambulanto, zjutraj so pogledali, je prišel in rekel, kdo vse je žlodra, vsi domov, vsi ni bolniške. Pa sploh ni gledal, ker je vedel, ker jih je poznal, ker so njegovi pacijenti, vsi so dobili približno tu enak virus, teče z nosa, bo teklo, imaš viroza, so ga zdravila čakali, pa je lahko šel. Zdaj pa nekaj vse postala drama, neko da več ne, tega ni. Ne, ne loči več med virusom gripe pa virusom prehlada, težave, ki jih povzroča eden, ki jih povzroča drugi. Pa to je normalno, vse smo zbolevali. Ne. Ni treba takoj v bolnico tekati. Ne. Zakaj? Še vedno tako po najnem prvim intervjuju, ko se je pogovarjal, pa sem rekel, ne, sonce, morje, tekoča voda, te stvari, naj grejo ljudje, vitamini, dodatki. Zdaj tega sem bil popluvan v te zdravniški reviji strani študentov, oziroma mladih zdravnikov, ki so niso začeli, da lahko prijem k njim, da me pa oni podučili o tem, o preventivnem zdravstvu, pa kak skrbeti za zdravje, da govorim bedarije. Ne. Potem, ko je zdajšnji premier takrat, jaz verjamem, da je, ne verjamem, ampak je z dobrim namenom takrat tisto po televiziji rekel, se je zelo malo, se nepravilno se je izrazil, ali pa tak ni dostri do konca, uvedel neko rekel, ne gre ljudje na morje, na sonce, kot tak, ne, pa se ga potem naskočili. Kaj je zgodilo? To so še vedno naravni zgodbe, zakaj morje. Pozabil jim je samo bojati reke pa slapove, v gost. Zakaj? Potem so ga naskočili, da je rekel, ja, kaj mi vi larite, kam hočete, mi pa ne moramo nikamor. Ne. On jim je to povedal z namenom, da bi zmanjšal paniko, da bi ljudje ne bi bili čisto znoreti od tega, da so morali biti noc zaprti, da ni zdravila, da ni pomoči za njih, tak. Kaj je zgodba? Sonce. Sonce, UV, svetloba, vemo, kaj dela, da mi ja še enkrat razložim. Ne? Ko so mi klicali, če smo mi da slučajno z njim, če je bil, če jaz z njim paktiram, pa sem jaz njim dal na svete, kaj naj pove, ne. Takrat se prvič, ne, tako res od srca nasmejo vas rekel, wow, čim je kaj ratalo, mi je to ratalo. Ne? Se hecam, skratka, zakaj sončna svetloba? UV žarki vemo, kaj dela bakterijo, kaj dela virusom, kaj dela gljive. Nekrat je sonce prepovedano, ne, to ne, halo. Vemo, da se D-vitamin brez vpliva UV žarkov ne spremeni v aktivno obliko. Torej, kamo človeka poslal? Ali pod žarnico, ali pa na sonce, sonce je zastojn. Ne? Kjerkoli sonce zastojn, greš ven, pa stopiš samo Bog, da je sonce. Ne? Da je sončna svetloba kot taka. V morje, slapovi, reke, gozdovi, to so veliki generatori, to jim je pozabil takrat premijer Golob povedati. V tistem navalu vredno pozabil. Zakaj to? To so največji generatori negativnih ionov. Kaj dela negativni ioni? Virusi pa vse te bakterije so od zunaj pozitivno nabiti. Ko prijo v stik z negativnimi ioni, te delci, ki so prej lebdeli po zraku, postanejo težji in kaj zvi, padejo na tla. In ti, ko hodiš gori, jih ne pobiraš več v dihala. Zato je to, idite ob morje, sprehajajte se ob tekoči vodi, slapovi, gozdovi, ne, te stvari, ker tam je šansa, da bote okuženi skoraj nično. Istočasno pa ultraviolična svetlova uničuje vse te mikroorganizme kot take. Da to ni res. Je res, pogledajte si, da to ima v ambulantah UVC, žarnice, s katerimi, de, bom rekel, sterilizirajo prosto, da mi ne bi kdo očital, spet, da govorim o sladije, pa stvari ne treba včasih malo brati, pa se vrniti malo v tem vedenju, pa znanju v osnovno šolsko, v srednje šolsko znanje. To, tretje, začeli so nekaj propagirati, zdaj pa so nekaj bili vitamini, ful super, pa to telo rabi. Ko so se mi da pogovarjali, sem jaz bil največji heretik. Kaj bi šta on govori, kaj to imamo in to zdravilo. Čakaj, malo pa naše telo je najbolj vrhunska mašina, najbolj vrhunski stroj, kaj smo jih videli hoditi po tej zemlji. Da ni res, gledajte, vso robotiko, vsa IT tehnologija, ko gre, kak zgledajo najboljši roboti danes? Je že zgledajo kot ljudje. Zakaj? Ja, ker nam delamo najboljši, ker tisti, ki je nas ustvaril, ki je nas gensko prilagodil na to zemljsko kroglo, na to okolje, nas je razdelal v nulo. Vse je vedel, od vpliv gravitacije, nakloni, neravni tereni, sončna svetloba, hrana, čisti zrak. Zakaj? Zato, in se telo ima sposobnost, ne normalno sposobnost, samo obnavljanje pa samo zdravljenje. Zato je toliko pomembno, danes če pogledate, date v analizo vodo. Cel kup svinarije notri. Voda je 76% telesa. Če že se samo mima na vodo, voda
vnese potem te raztopljene snovi v nas, ki se v nas deponirajo, vzrok za različne bolezni. Če imate na težke kovine, danes imate vsa ta sekundarna sevanja, tehnična sevanja, bomo rekla, začne reagirati, ne? Vsak delec ima svojo vibracijo, vse se odzove na vibracije, telo začne zbolevati. Hrana izčrpana, nima več toliko vitaminov, mineralov, kot je bilo. Ne? Ko imate zemljo, zelo pomembno, na kakih zemlji stvar raste, zakaj, ker rastline jemljajo to svinarijo iz zemlje. Ne? In jo potem integrira v svoje produkte. In če ješ produkti, ki so rasti na slabi zemlji, bo produkt ne more biti kvaliteten. Ne? Pa smo zdaj pri tem zdravem okolju, pa da bi težili k temu, da ljudje naravno doma pridelano hrano na čisti zemlji, čim bolj čista voda kot taka, ne? Da se potem tukaj ne dotakneva tega, kako vodo pijete. Ne? Ne samo zdaj, da je kemično onesnažena. Dokazano je bilo, voda ima spomin. Če bi mi dva dala tu za liter vode, pa bi se pogovarjali 4 ure o grozotah vojne, o svinarijah, ki se delajo, o samih negativnih stvarih. V bistvu s tem, ko mi to komuniciramo, oddajamo vibracije, ki si jih voda zapomni. Ne? Voda si jih zapomni, kako pomeni, da začne te molekule vodi vibrirati drugače. Ne? Ti klastri vode se začne prerasporejati drugače, kot si sicer, in začnemo potem, pa začnemo to vodo piti, če spijemo liter, bova čez 15, bova po nekem času lahko dobila drisko, se začela slabo počutiti, smo pila samo vodo. Voda, ki je bila prej ok, zdaj ni. Kot ena analogija temu, zakaj je važno, da imamo, da težimo k temu, da imamo dobro vodo. Ne? V Sloveniji imamo srečo, da imaš, odpreš pipo, pa teče dobra voda. Še vedno teče dobra voda. Ne? Gozdove imamo še vedno ene najlepših okrog. Ne? To premalo cenimo. Pa sem jaz recimo en primer takih, ki narave ne koristim dosti. Ne? Pa sem se začel malo poglaviti praske, pa sem rekel, gledaj, to bi bilo res treba. Ne? Tako da ljudje, ki hodijo ven, je super. Ne? Naj se gibajo in je to samo pazi, da je pa tudi zrak čist. Ne? Gospod Tiberl, čas na enega pogovora je potekel. Daj mora še malo da stignimo. Daj mora še malo na tim. da bi malo, mislim, da je dovolj informacij za ne, da gledalke in gledalce televizije AS. Jaz se vam zahvaljujem za obisk našega studija, seveda pa za zelo zanimivo debato, ki smo jo danes opravila. Pa seveda vse naj v novem letu 2023. Veliko uspehov, sreče, predvsem pa zdravja. Hvala vam, hvala gledalcem, ki jim tudi želim vse dobro, predvsem pa mentalnih razbremenitev. Ne? Bodite veseli, smejte se, hecajte se. Vse se da rešiti, to so situacije. Vse niso problemi, so situacije. Vsaka situacija se da rešiti, problem pa je negativna konotacija. Tako da vse dobro, hvala za povabilo in upam, da bo gledalci, da so dobili spet, da bo malo lepše začeli živeti, kot so do zdaj, brez krča.